Obdajmo se z lesom za zdravo bivalno okolje in čist planet. Dajmo mu prednost pred drugimi materiali in prispevajmo k blažitvi podnebnih sprememb. Le tako bomo zaživeli zdravim duhom v zdravem lesu. Les je čudež narave, ohranimo z njim naš planet. Uporabimo slovenski les. Naročnika oglasa sta Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo in Spirit Slovenija.